Prekarno delo pomeni prekarno življenje. Ne smemo dovoliti, da postanejo nova normalnost nestandardne oblike zaposlitve, ki so slabo plačane, negotove, ne zagotavljajo socialne varnosti, ustreznih delovnih pogojev, zdravja in varnosti pri delu. Prekarnost povečuje sosledje kriz, tveganje novih tehnologij ter vračanje strogih fiskalnih okvirov po pandemiji. Še zlasti so izpostavljene prizadete skupine, ki so že itak najbolj diskriminirane, kot so mladi in ženske. Povečanje pomoči iz sklada za evropsko pomoč je zgolj minimum, moramo se ukvarjati s posledicami in vzroki prekarnosti, revščine in socialne izključenosti hkrati. Zato ponovno pozivam k ustvarjanju kakovostnih delovnih mest in doslednem izvajanju delovskih pravic za vse delavce. Boj proti prekarnosti pa pomeni tudi boj proti njenim posledicam za mentalno zdravje. Da bi preprečili odvisnost od prekarnih oblik dela, potrebujemo Evropsko direktivo o minimalnem dohodku za dostojno življenje, Evropsko skemo zavarovanja pred brezposelnostjo ter Evropsko jamstvo za oskrbo. Hvala.